Kiitoksia. Seuraavana edustaja Soltes, IK. Predsedujoča, hvala za besedo. Prvo, seveda iskreni čestitke poročevalcem in hvala našim kolegicam in kolegom, ki so pokazali veliko stopnjo učinkovitosti pri sprejemanju kompromisov o zadevi, ki je seveda zelo zahtevna, hkrati pa seveda zelo pomembna. Uredba o prepovedi prodaje izdelkov iz tjulnov je seveda tudi zelo pomembna za našo skupino, saj je njen primarni in osnovni namen od vsega začetka tudi zaščita živali, za katerega se aktivno zauzemamo. Seveda je bila ta uredba potrebna zaradi tudi zahtev svetovne trgovinske organizacije. Tisto, kar se je pojavilo kot problem med samim usklajevanjem, bilo to, da so nekatere skupine pokazale izjemen interes, da bi se v tej uredbi znašlo čim več izjem, ki bi to uredbo naredile bolj ohlapno in s tem seveda ne bi dosegli cilj, za katerega smo vsi prizadevali ves čas pogajanj. Sem vesel, da so ti poskusi bili na nek način neuspešni in že na samem odboru IMKO smo zavrnili te poskuse, kar je bilo podprto tudi na pogajanjih z svetom. Sam menim, da je bila v obstoječi uredbi najbolj problematična tako imenovana izjema MRM, zato smo si prizadevali, da se tudi izbriše, kar nam je tudi uspelo. Predvsem pa bo pomembno, da ta uredba v praksi tudi zaživi. Tu seveda bo igrala pomembno vlogo komisija, ki bo morala izvesti tudi evaluacijo teh pravil in pa predvsem tega, ali kljub te uredbi še prihaja do kršitev in ne, in če prihaja, seveda tudi ustrezno ukrepati. Hvala. Mr. Soltes, there is a blue card for you from Mrs. Kumpula-Natri. Are you ready to answer? Are you ready to answer? Yes, Kumpula-Natri. Micro.